se žica onda. Vidane imamo že seveda jasno bilateralna srečanja in to dogovarjanje pravzaprav ves čas poteka. Pomembno se je tudi zavedati, da strašenje ljudi s tujci je nedopustna politična manipulacija. O tem bo tudi povedal generalni direktor policije, vršilec dolžnosti in sicer, da zagotavljamo varnost vsem. Tako seveda lokalnemu prebivalstvu, kot vsem, ki pridejo na območje Republike Slovenije. Ne glede na to, kakšne te odločitve bodo. Slovenska policija je sodobna, varnostna organizacija, ki se je sposobna prilagajati različnim varnostnim izzivom. Smo pomagali ljudem, delali se na kapitale. Zdaj nekaj pa pa čevan skrivi, je pa škala.